Najbolj žametni glas tehnične podpore, tretji najbolj priljubljen Slovenec v Srbiji in vsaj meni, ne vem kako je vam, ampak meni definitivno najbolj seksi moški v Sloveniji. Pa je bil tudi Jan že tle. Dame in gospodje, Sebastijan Kavaca. Seba, pozdravljam, živjo. Zdravijo vas. Sebastijan, jezero. Jezero, veliko poslušam zadnje tedne o tem, napovedali ste, da bo premiera kdaj? 22. decembra na, mislim, da prvem programu RTV Slovenija. Nova nadaljevanka, ki je nekaj posebnega, ker gre za kriminalistično serijo, za žanr, ki ga pri nas nismo lih onak navajeni. Povej mi kaj več tem. Ja, torej gre za serijo, ki je nekje v svetovnem merilu zdaj zelo v trendu. Ja. Tudi na platformah na zahtevo. Netflix. Spisana na podlago knjige. Tako uspešnice Tadeja Goloba Jezero, ki sledi drugi del Leninov park in zdaj že tretji del Dolina Rož. Je tudi on sodeloval pri scenariju? On je sodeloval Srđan Koljević, Miha Hočevar in pa Matevž Luzar. Kdo igra? Igrajo Matjaž Tribušon, Nataša Barbara Gračner, Brane Završan, Nika Rozman, Gregor Čušin, Matej Puc. To pa že ni kar tako. In seveda Sebastijan Kavaca v glavni vlogi, vlogi inšpektorja Tarasa Birse, višjega kriminalističnega inšpektorja sektorja za seksualne in krvne delikte. Pa je, kakor sem spremljal in čital, da je pa ta uganka tudi nekaj posebnega, ne ta uganka, ta nadaljevanka nekaj posebnega tudi zaradi tega, zaradi vseh priprav, ki ste jih imeli, da se režiser poglobil materijo, da je šel Golob študirati in spraševati, kako pa sploh gledajo te procedure, kako pa sploh inšpektori in slovenski detektivi upravljajo svoje delo in da tudi so s tem, najbrž si predstavljam, vam, igralcem, morili, kako si se pripravil na to vlogo? Kaj veš o svojem liku? Kaj veš o enem inšpektorju slovenski policiji? Ja, dejansko smo šli in na NPU in na GPU poizvedvati, kako delujejo inšpektori na terenu, kako delujejo po pisarnah, kako se oblačijo. Nekateri celo tako kot mi dva nosijo kravate in rekelce, ne? Ampak ta razbirsa seveda ne. Nosi parko, nosi... Ja, kdo je on? To me zanima. On je bivši alpinist, prlek, iz rejniške družine, ki ne pije, zaradi tega je precej zagrenjen, ker ima gastroezofagealni refluks in pač je oče dveh hčera, čeprav smo se v seriji odločili, da to zreduciramo na eno samo. Ampak zdaj te imam na sumu, da imaš to že pripravljeno v nekem PR zapisu, en stavk si prepisal to in se naučil in to bo zdaj novinarjem govoril. A te lahko preverim? Dej. Kje je bil rejen? V Prlekiji. Kaj so pa poklicali njegovi starši? Ne vem. Kateri je njegov najljubši nogometni klub? Lotmerk. Znam dobro nabijati. Ne morem ti dožinega. Priznej. Se zato pa si eden najboljših slovenskih igralcev. Hvala. Nim glede, ko te takole poslušam, si ne morem kaj, da ne bi užival v tem tvojem žametnem glasu, ki ga tako lepo plasiraš. Ne bom rekel, ki ga tako lepo prodaš, ampak ga lepo plasiraš. Veliko te slišim v sponzorskih sporočilih, v reklamah, hajde, ja. V oglasih. Veliko tega počneš, sode, najbrž. Ja, zato, ker so te reklame veliko boljš plačane kot risanke, recimo. Ja. Ne? Čeprav risanke rajš delam. Ampak od umetnosti same ne moreš vedeti pri nas. Zanimivo je, kako si čez vse to, v vseh reklamah in tudi v vseh risankah, kakor jaz tvoj glas zaslišam, vseeno se prepozna nek stil tipkavaca, kvaca, tako kvaca pove. Zavrci zvočno knjigo Jezero. Aha. Se res? Posneli ste, koliko ur si snemal celo knjigo? Mislim, da je bilo vseh terminov nekje 20 po 4 ure. Končali smo malo prej, ampak seveda vsa montaža in vse skupaj je pa trajalo več kot 115. Torej, zvočna knjiga, v kateri kot Taras Birsa tudi pripoveduješ to zgodbo. Tako je. To si moram nujno nabaviti in poslušati. Hvala lepa za tvoj obisk. Sebastijan Kavaca.